68 let po nastanku prvega laboratorija za potrebe nuklearne medicine predstavljamo nov preboj. Takole se na oddelku za radiofarmacijo klinike za nuklearno medicino radiofarmacevt za delo pripravlja danes. Skozi aktivno predajno lino se material vnaša v čiste prostore. Nov laboratorij, ki je nastal v sodelovanju z Mednarodno agencijo za jedrsko varnost, omogoča varno izdelavo radiofarmakov, označenih s pozitronskimi in beta-sevalci. To potrjuje začetek izdelave radioaktivnih zdravil za diagnostiko, označenih z galijem 68. To je velik strokovni preskok, saj lahko zdravila, označena s PET-sevalci, končno izdelujemo za potrebe bolnikov edini v Sloveniji, v Univerzitetnem kliničnem centru Ljubljana. Tu se izdeluje radiofarmak, namenjen ugotavljanju prisotnosti in razširjenosti neuroendokrinih tumorjev. Z njim lahko spremljamo učinkovito zdravljenje bolnikov in načrtujemo za bolnika najboljši način zdravljenja. Zdravilo se izdeluje po tehnološko zahtevnem postopku z uporabo napredne analitske tehnologije, ki omogoča ustrezno kakovost radioaktivnega zdravila za klinično uporabo. Postopek izdelave izvaja ekipa specialistov radiofarmacije klinike za nuklearno medicino. Galijem 68 označenih radiofarmakov se ne da kupiti. Težava je tukaj razpolovna doba 68 minut, kar pomeni, da dejansko transport izdelanih, registriranih zdravil označenih z galijem ni mogoče. Mogoče je le izdelava na mestu, kar pomeni v naši radiofarmacevtski farmaciji. Izdelano zdravilo ustrezne kakovosti varno namestimo v ustrezno zaščiten vsebnik, ki ga kar najhitreje dostavimo na mesto aplikacije bolniku. Po prejemu zdravilo potuje po bolnikovem krvnem obtoku, ter se kopiči v tumorskih celicah z izraženimi specifičnimi receptorji. Način omogoči slikovno diagnostiko, natančno lokalizacijo neuroendokrinih tumorjev z izraženimi somatostatinskimi receptorji. Bolnika po aplikaciji radiofarmaka slikamo s PET-CT napravo. Po preiskavi zdravniki specialisti nuklearne medicine natančno pregledajo posnetke. Nova preiskava PET-CT z galijem 68 ima pomembno višjo občutljivost kot vse doslej uporabljene diagnostične preiskave. Če se izrazimo v številkah, smo prej ugotovili recimo okrog 60-70% takšnih sprememb, ki so bile za nas, pa za paciente in za kasnejše zdravljenje pomembne. Z metodo, ki smo jo zdaj uvedli, je pa ta številka bliže 90-95%. Tako da razlika je kar precejšnja in pomembna. S tem strokovnim prebojem napotitve v tujino niso več potrebne. Bolniki in napotni zdravniki pa imajo dostop do trenutno najboljše preiskave za diagnostično opredelitev neuroendokrinih tumorjev. Univerzitetni klinični center Ljubljana se je vrnil na zemljevid sveta na področju najsodobnejše PET-nuklearno medicinske slikovne diagnostike.